Smo v muzeju Firkgeschichte v mestu Gradec na razstavi o meji med 1919 in 1945, naslov ima Leben an der Grenze in govori v tem delu o meji, kot je potekala od leta 1919, da uradno torej tudi narejena, ustanovljena, označena in letom 1945. Ta del govori, oziroma razstava govori samo o avstrijsko-jugoslovanski oziroma nemško-jugoslovanski meji in potem obnovi okupacije. Ni pa zajeta tudi meja z Mačarsko in skoncentrirana je, oziroma v srednji del je našta, predvsem o Štajerski, ni pa recimo zajeto tudi Prekmurje. Sama razstava nam skozi fotografije pokaže življenje po meji. Predvsem gre za različne družinske in podobne fotografije, preživljanje prostega časa in podobno. Tukaj lahko vidimo tudi obmejne karte, kakršne so bile v času med obema vojnama oziroma do leta 1938, s katerimi so torej prebivalci Avstrije na eni strani in Jugoslavije na drugi strani lahko prehajali skozi čez mejo in se v obmejni coni, ki je bila seveda strogo določena, svobodno gibali, niso pa potem smeli potovati dalje po Avstriji. Prelomnica tega obdobja je leta 1938. Leta 1938 je bila Avstrija priključena k Nemčiji, takoj gre za priključitev, ki jo je Hitler izvedel najprej za vojaško zasedbo, potem pa s plebiscitom, in na katerem so Avstrijci skoraj da absolutno glasovali za vključitev v Nemčijo, to tako imenovani Anschluss. S tem je nacistična Nemčija torej postala mejna država Jugoslavije in seveda grožnja za Slovence, za slovensko prebivalstvo in tudi za jugoslovansko državo se je zelo, zelo povečala. Na avstrijskem Štajerskem v Gradcu zlasti so izdelovali različne načrte o zasedbi in ponemčenju slovenskega ozemlja, tudi o tem, katere dele Slovenije naj bi ob morebitnem napadu dobila Nemčija. Med drugim niso utemeljevali samo torej, zahteve po slovenskih ozemljih, ki so jih sicer šteli za nemška ozemlja, ne, kot je Koroška, Gorenjska in zlasti Štajerska, pač pa tudi Prekmurje. Ne, po teh načrtih, ki so tukaj nastajali na neki znanstveni osnovi, naj bi bilo tudi Prekmurje nemško, naj bi bilo v Nemčiji, kar pa se kasneje ni zgodilo. V nadaljevanju potem vidimo zasedbo, torej napad na Jugoslavijo, zasedbo Slovenije. Nekaj slik kaže vojaške operacije, še pred tem vojaške utrdbe, rušenje komunikacij in potem zasedbo slovenskega ozemlja. En del je posvečen tudi še življenje pod nacistično Nemčijo, še pred napadom na Jugoslavijo, seveda tukaj na Štajerskem. No, ta del o napadu na Jugoslavijo, oziroma o zasedbi
slovenskih ozemelj, okupacijskih con, je potem prikazan predvsem skozi fotografije, ki kaže za sebo Maribora in nekaterih drugih mest, predvsem Maribora, in tudi fotografije izhajajo iz Slovenije. En manjši del je posvečen partizanskemu gibanju, med drugim je tukaj, kar je zanimivo, tudi znana fotografija iz pohoda 14. divizije, na kateri je polnik Jože Lampret. In potem v nadaljevanju lahko vidimo tudi nekaj o usodi Slovencev v času nemške okupacije, o njihovih deportacijah v Srbijo, na Hrvaško in v Nemčijo. Seveda pa zelo velik del tega zadnjega dela posvečen tudi usodi Nemcev na Slovenskem. Prikazano je, kako so torej zbežali ali so jih izgnali, kako so bili v koncentracijskih taboriščih, tam je tudi zemljevid koncentracijskih taborišč, v katerih so bili in tukaj so torej navedeni nekateri podatki, številčni podatki o žrtvah. Sama razstava v osnovi ni kaj posebnega, je, lahko bi rekli, relativno korektna. V tem zadnjem delu prikazuje torej predvsem življenje ljudi, ki so zbežali iz Slovenije. Torej je relativno korektna in pa kakšen poseben presežek. Prav tako seveda se v podtonu nekako čuti izenačevanje fašizma, nacizma in komunizma, kar lahko vidimo tudi na tej tabeli z številom žrtev, ki je seveda brez kakšne globije analize oziroma utemeljitve, izhaja pa torej, iz nekaterih ocenjen interpretacij zgodovinarjev ali ljudi, ki se recimo temu ukvarjajo z zgodovino, kot sta Jože Dežman ali Roman Levjak. Samem vprašanju meje, torej o tem, kaj je padec meje pomenil za Slovence, je torej relativno malo. Ne. Nekaj je pokazanega o ponemčevanju, o rasnih komisijah in kot rečeno o izgonu Slovencev, kaj dosti več pa ne. Za samo raziskavo o mejah, ki jo mi upravljamo, pravzaprav tu ni zelo veliko koristnega gradiva, vsekakor pa seveda je smiselno, da si razstava vsaj ogledamo, jo postanemo in morda kaj iz nje tudi uporabimo. Yeah, I'm going to have a second, yeah.